Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Tino Mamić in Gašper Ferjan, pogovarjamo pa se o medijski cenzuri oziroma diktaturi, ki vpliva na kampanjo kandidatov manjših političnih strank. Gašper, ti si imel v tej kampanji eno zanimivo epizodo z lokalnimi idrijskimi novicami, ne? Namreč tam so opravili intervju z 9 kandidati, ki kandidirate v tistem volilnem okraju, objavili so pa 8 intervjujev razen tvojega. Nam lahko je več poveš o tem. Zakaj misliš, da so ravno tvojega spustili? Ja, jaz, ko sem 18. od tega meseca odprl časopis Idrijske novice, sem bil zgrožen. Zbudil sem se v kafkovskem svetu, ki sem ga že prej kdaj poznal, ampak zdaj se je še enkrat potrdilo, da jaz menim, da sem na dobri poti in da to ni naključje. Tako kot ni bilo naključje, da se je prirejalo izid javnega razpisa za novega oskrbnika javnega akvarija za nazaj. Ko bi mogli že biti znani rezultati, to se pravi je prispela ena popolna pravočasna ponudba. Zaključenje so roki za druge, ampak očitno pač nisem nekomu pri srcu oziroma ima neke interese, ki mene kažejo kot nevarnega za družbene spremembe. To se pravi, da jaz to jemem samo kot poklon. Ampak komu si ti tam v Idriji nevaren? Dej nam malo razlož nam, ki nismo iz Idrije. Kaj se to vam dogaja? Kdo je tam recimo ta predstavnik? Kdo je ta globoka država? Komu si ti lahko nevaren tam v Idriji? Kdo se te boji? Ja, medijski prostor pokrivata en založnik in en radio, oba sta izdatno javno sofinancirana bila prek 1 milijon evrov, ki pa sedaj počasi usihajo in so vse bolj odvisni od tržnih prihodkov. Ve se pa, kdo ima finančno moč v Idriji, to je pač največje podjetje, Kolektor, ki tudi v svojih brezplačnikih in drugače prej pred volitvami pove, kdo so njihovi kandidati, jih finančno podpre, se z njimi kaže v javnosti in tako naprej. Kdo pa je trenutno zdaj njihov, po teh kriterijih, njihov kandidat tam? Moj glavni protikandidat je SD Samo Bevk, to se pravi večni kandidat, že 15 let v politiki in se stalno pač kaže tudi z Stojanom Petričem v javnosti. To ni nobena skrivnost. Predlagam, da si zdaj pogledamo eno tvojo izjavo za TV Slovenija o predstavitvi liste novinarja Bojana Požarja. Značilnost kandidatov je torej njihova politična neoporečnost. Opravljam delo prokurista v domačem podjetju, torej ne grem v politiko zaradi financ, ampak zaradi tega, ker mi je mar za javno dobro in zaradi mene lahko imam plačo 1 evro, pa bom ravno tako delal za javno dobro. Zdaj, Tino, po tej izjavi, ki smo videli, Gašperjevi bi človek pričakoval, da bojo mediji navdušeni nad njegovo kandidaturo. Ne? Pravi, da bi tudi za 1 evro plače delal v javnem interesu. Ali se motimo? Ja, veste, kakšni so naši mediji, ne? Sem že prej povedal, oziroma že veliko krat. Ja. Vse drugo, ne? Kot bi morali biti. Je pa res, da je treba po svoje novinarje tudi razumeti, zato ker posebej v lokalnih okoljih so velikokrat mediji popolnoma odvisni od denarja, ki prihaja od določenih oglaševalcev ali iz strani javnega denarja. Ne, zato, ker so to manjše skupnosti, ne vem, govorim konkretno o primeru moje občine Ajdovščine, tako da je vse dogovorjeno, tu je neka dogovorna ekonomija, vse se dogovarja z občino in v takem primeru je recimo brezplačni časopis, ki ga financira občina, vsaj deloma, recimo Latni, konkretno ne more biti objektiven, zato ker se hrani na proračunskih občinskih jaslih. Ne? In tisti, ki ti daje hrano, ne, se ve, kaj se naredi. Ne? Roka, ki ti daje hrano, je ne odrivaš od sebe. Tako da je treba tukaj v nekem smislu tudi razumeti, v kakšnem položaju so mediji in posebej mladi novinarji, recimo, ne, ki se morajo udinjati, ker če ne zgubijo službo. Ne. Zato tukaj je treba tudi to gledati. Ne zdaj samo, da so se velikokrat novinarji ne udinjajo prostovoljno. Ne.
Ja, to razumem, ampak vseeno pač so volivci prikrajšani in očitno tudi kandidati. Gašper, a so te idrijske novice, so kaj objavile, kakšno pojasnilo, zakaj niso objavili intervjuja s tabo, ali ga preprosto niso objavili? Ne, niso objavili, niso tega problematizirali. Objavili so na prvi strani neko kratko sporočilo, iz katerega ni razvidno, da so z mano opravili intervju več kot eno uro na magnetofon. To se pravi, obstaja zvočni posnetek, ki se mi ga noče izročiti kot protivtež tej cenzuri. Obstajajo dokumenti o tem, da je bilo dano pravočasno avtorizirano besedilo z moje strani o vsebini intervjuja. Menim pa, da je srčika v tem, da je en preprost stavek spraševanja o tem, zakaj nekaj ni javna tema, to se pravi, zakaj v konkretnem primeru slabe bančne prakse, iz oddaje Tarča na televiziji Slovenija, kjer je bil omenjen tudi pač Stojan Petrič v navezi z Etro 33, da je pač prišlo do podružbljanja izgub. Zakaj to pač ni del medijskega prostora? Jaz sem samo to vključil v moj intervju in menim, da je to pač edina točka bila, kjer sem se sploh dotaknil drugih oseb kot naše ekipe. Tino, zdaj vidva midva, ki so malo bolj izkušene od Gašperja, da je res naiven. Ne? Mislim, ne moreš v idrijskih novicah grdo govoriti o Stojanu Petriču in pričakovati, da bojo objavili intervju s tabo. Ne? To je kot, da pošleš v delo pismo bravcev, da kolektor ne sme graditi recimo karavanškega tunela. Ne? To verjetno tudi tega ne bi objavili. No, jaz popravljam, jaz nisem grdo govoril o nikomer, jaz tudi dopuščam možnost, da pač Stojan Petrič ni nič krivo, ne? Samo on to dokaže, naj se pojavi, naj odgovarja na novinarska vprašanja o tem. Problem je pa, ker ni teh novinarskih vprašanj in jaz sem želel v tem intervjuju samo izpostaviti, da jih ni. Da je to pač del našega programa, če mi pač smo izvoljeni, potem to bodo vprašanja, ki so družbeno pomembna, bolj kot neke puhlice in druge teme, kdo se vozi, s čim in tako naprej. Tino, kako zdaj preseka ta gordijski vozel? Ne? Ti praviš, novinari niso vsega sami krivi, ampak kljub temu, ne? Enakopravne obravnave pa nimajo vsi, ki vstopajo v politično bitko. Ne, to lahko spremenimo samo z mediji. Torej, jaz mislim, da so pomembnejši mediji, kot je pomembna politika. Ker politika bo težko dosegla spremembe, to smo videli na zadnjih volitvah, mislim, zadnjih na vseh volitvah od 1990, smo videli, da politika ne more preseči tega stanja, v katerem je obtičal naš slovenski voz v blatu, bi pa lahko z novimi mediji, tudi spletnimi, tudi socialnimi omrežji in tako naprej, tu bi se mogoče dalo kaj spremeniti. Zato je treba delati tudi na dolgi rok in dejansko z mediji bolj se z mediji ukvarjati in ustvarjati tudi svoje medije. Ne? Če ne bomo... Bojim se, zdaj nas je Češka prehitela, če 4 leta, če bomo imeli Šarca, naslednje 4 leta nas bo prehitela še Madžarska. Ne? Tako da, Jaz se s tem povsem strinjam in pač pozivam gledalce tudi, da so sami aktivni, da se zavedajo, da njihov komentar, delitev objave, všečkanje spletne strani, ki imam na Facebooku in tako naprej, vse to pripomore k večjemu dosegu sporočila. Ne? Ker nasprotna stran pač si želi, da bi naša sporočila ne bi bila slišena pri vsakem volivcu in to je treba na nek način preseči. To se pravi, dobiti nek nov zagon. Ljudje morajo v tem videti svojo priložnost. To je, mi pravimo, druga priložnost, da ustvarimo neko republiko, ki bo bližje Švici in manj nekim bivšim časom. Tudi še nekaj. Glede medijev se trendi tako spreminjajo drastično v Sloveniji, da je vprašanje, kaj bo čez 2 leti. So določeni dnevniki, ki so na robu propada in je dejansko vprašanje tednov,
kdaj bodo propadli, če ne bodo dobili kakšne finančne injekcije iz denarja bivšega Saftija ali iz Kajmanskih otokov, recimo Primorske novice, so en tak primer. Tako da je tudi tu je treba biti v bistvu pripravljen, da bomo začeli tudi na spletu z novimi mediji se na novo sporočati, na novo delati oziroma poročati o tej naši Sloveniji in se dejansko upreti tej globoki državi, ki jo obvladujejo v veliki meri tudi mediji. Ne, zato prihajajo velike spremembe in tu je treba dobro premisliti. Tudi politična elita demokratična bi morala premisliti, kaj bo naredila. Se, to sem te hotel vprašati, no, jak upraviš novi medije, to pa kaki medije, brezplačniki, to verjetno ne bi bilo dobro, če bi zdaj vsaka stranka imela svoje medije, v katerih bi svojo resnico razlagala. Ne? Verjetno ni to scenarij, ki si ga želimo. No, bolje bi bilo to, kot to, kar je sedaj, ne? Ko je samo ena in niti ne stranka, ampak je politična opcija. Ne? Velikokrat so novinari pristaši neke določene ideje in ki jih recimo določene stranke iz njihove svetovno-nazorske usmeritve sploh ne podpirajo. Ne? So recimo veliko bolj radikalni. Ne? So recimo levičari na RTV Slovenija so veliko bolj radikalni kot, ne vem, SD. Ne? Ko gre za Arabce in Izraelce. Recimo, ja, kako si to razlagaš? Recimo? Ravno zato, ker so novinari, ki hočejo kreirati politiko, ki mislijo, da so vse mogočni, da so najbolj pametni in so postali močnejši od politikov. Ne? In dejansko so tu mediji, tisti, ki so tudi povzročili, da je levica tako, če rečem, razštelana v tem trenutku, da se ne more niti poenotiti, hkrati pa tudi ne more tista zdravorazumsko jedro politične levice, ki se mi zdi, da je vendarle močno, ne more priti do izraza, zato ker jih po eni strani strici iz ozadja usmerjajo, po drugi strani pa jih stiskajo mediji, ne, oziroma novinarji, ki da morajo potem ti normalni, če rečem, socialdemokrati delati to, kar sicer ne bi. Ja. Gašper, katero čustvo se tebi zdi, da letos recimo pri teh volitvah, ki se bližajo junijskih, prevladuje? Je to strah? So to neke frustracije? Je to upanje? Kakšen imaš ti občutek, ko se pogovarja z ljudmi? Ja, jaz menim, da prihaja čas, ko so vse več ljudi ozavesti o tem, da imamo v resnici ugrabljeno državo. Nismo nikoli, čeprav smo se osamosvojili, nismo svobodni. In tudi, če imamo demokratične inštitucije, nimamo v njih demokratov. To pomeni, da to je vidno na vsakem koraku. Recimo, jaz sem pregledal to volilno prakso teh volitev in meni se zdi nedomljivo, da nekdo, ki vloži kandidaturo, listo kandidatov z dvojno kandidaturo, ni sankcioniran in je predstavnik jasno starih sil. Po drugi strani pa napake, ki se dogajajo iz enih formalnih razlogov, recimo so bili premalo pozorni za kvote, za druge zadeve, tam se najostreje kaznuje in breko tipično prozorno so to breko predstavniki novejših sil. Tako da jaz menim, da v veliki meri nosijo za obstoječe stanje odgovornost tudi pravniki. To se pravi, so redke izjeme, kot je dr. Toplak, ki je pisal v ustavnem sodišču o tem, kakšni so v naši zakonodajni svetovni unikumi. To se pravi, nikjer v svetu ne poznajo take ureditve in to ne zaradi naše genialnosti, ampak zaradi potreb ugrabljene države in to se dogaja na teh volitvah in jaz tudi zelo pozorno poslušam glasove tistih, med drugim tudi Vilija Kovačiča, ki pravijo, da te volitve ne bodo poštene in se to, če se to ne uredi, če samo pravosodje teh gnilih jabolk ne ščistijo, potem bo v to posegla nedvomno politika. In to je tudi ena izmed naših točk, da se zmanjša število sodnikov. In normalni državi bi bilo tako, da recimo v Idriji, kjer sem jaz
izločil tako imenovano tajkunsko sodnico. To se pravi sodnico, ki je bila po mnenju višjega sodnika zelo povezana z Stojanom Petričem in naj bi sodila o temu o cenzuri, objave v njegovem brezplačniku. Rečemo, taki osebi jaz ne bi pripisoval možnosti, da nepristransko sodi kjerkoli, kjer se očitno učlanjuje v neke tajne organizacije ali pa ne toliko tajne kot društva, Lions Club, kjer je namen društva, da si med sebojno pomagajo pri poslu, v življenju. Ja, in to je problematično. Kdo bo v tej državi komu zaupal, če imaš vplivne ljudi, ki vladajo namesto prava. Ja. V pravni teoriji je tako, da more pravni sistem biti tako močan, tako rigiden, tako nepopustljiv do pritiskov iz ozadja, da vlada. Ne pa, da vladajo osebe iz ozadja in da oni določajo sproti pravo. Sedaj bo tako, drugič bo tako. To res ne gre. Tino, v pol minute, kakšno sporočilo upanja pošiljaš volivcem, ne? Da ne bomo preveč črnogledi, ki se počas bližamo zaključku te teme vdaj. Ne vem, jaz čakam na točko preloma, bomo videli, če bo ta točka preloma nastopila na teh volitvah. Imam upanje tudi zato, ker so ljudje začeli bolj skrbeti za tiste stvari, za katere so prej, če rečem, jih metali čez ramo. Ne? Torej, tu gre predvsem za nevarnost islamskega fundamentalizma, za nevarnost priseljevanja teh mladih Arabcev, to je treba ustaviti in mogoče, da bo to prevagnilo, da zmagajo demokratične sile. Jaz bih temu samo še dodal, da če oblast cenzurira mene, ne cenzurira samo mene, ampak cenzurira recimo 1250 podpisnikov tiste pobude za referendum. Ne? In to je problematično. Hvala lepa obema, Tino, Gašper, za vajne današnji komentarje v oddaji. Vrnemo se po oglasih, ko se bomo poslovili od reprezentančne desetice Valterja Birse.